Predstavil bomo vozilo Volkswagen Golf GTD, letnik izdelave 2023, za 8000 preloženimi kilometri. Zadnji spuščni lanec je v odličnem stanju. Prema zadaj levo, vzmet ter blažilnik, vse odlično hranjeno. Prav tako na desni, prema vzmet ter blažilnik, vse odličnem stanju. Rezervar za gorivo je nepoškodovan. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani je nepoškodovana. Roka spredaj levo, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse odlično hranjeno. Prav tako na desni, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse odličnem stanju. Ponjava pod motorjem je nepoškodovana. Odbijač spredaj je brez poškodb ter brez prask, vse odličnem stanju. Platišče spredaj levo je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2023 z 6 mm profila. Prag vozila na levi strani je nepoškodovan. Platišče zadaj levo brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2023 z 6 mm profila. Odbijač zadaj je brez poškodb in brez prask, vse v odličnem stanju. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2023, še 6 mm profila. Prag vozila na desni strani je nepoškodovan. Platišče spredaj desno je brez poškodb in brez prask, v odličnem stanju. Pneumatika letnik 2023, 6 mm profila.